Okej, folk, dobrodošli v mojem videu. Upam, da ste v redu. No, v Fortnite so prišli pač taki challenge 14 days of Fortnite. 14 dni Fortnite-a po slovensko. In ja, to so taki challenge, ko dobivaš darila. In ja, dva challenge-a sem že naredil in zato ta dva challenge-a sem dobil to sliko. To sliko sem dobil, pa to sem dobil. To je za prvo, ono za drugo. Tak da ja, naredil sem tudi challenge za Battle Pass in sem dobil links in skin tak. Dobil sem še plese iz Battle Passa. To ni glih iz Battle Passa. Ampak to pa je. Nice, ne? Hotel sem reči, da so prišli tudi week 3 challenge. In zato imam že na rdečo jo obarvano. Jo. Gledajte še moje XP. To so challenge. Tak. To so zdaj XP. Moram še kar zbirati. In ja, folk. To je bilo vse za danes. Upam, da ste uživali. In se vidimo v naslednjem videu. Bye.